In akcija! Pozdravljeni nazaj na Džunglinem kanalu, moje ime je Ian in ti gledaš Dolg jezik. Danes nas čaka prav poseben video, prav ekskluzivni Dolg jezik, ker je na vrsti spet intervju. Ne boste verjeli, mi smo pisali Urošu Čeglaju in on se je na intervju odzval. Tako da, če te zanimajo vse ekskluzivne in juicy novice, ki mi jih je zaupal, poglej tale Dolg jezik do konca. Čisto najprej bo vprašala Uroša, kako se je ta fajt sploh začel, kje so oni sploh našli takrat Anžeta. Res so me zanimale mogoče stvari, ki jih še prej nikoli ni povedal. A sta vidva takrat sploh Anžeta poznala? Ne. Ne, a ne? Midva, takrat, ko je Anže njega izzval, mi sva zvedla šele, mislim, da en mesec po temu, ko je on njega sploh tagil in tako naprej. Grega je bil takrat res zelo popularen v Sloveniji, tako da Grega je bil tagan v vsak drugem postu. Tako da Grega sploh se ni ubadal s tem, on ni niti gledal na vse skupaj. Pa ja, ko je Anže prišel, mislim, da je preko Perota Martiča da smo sploh zvedeli, kdo je on. Tisto vdajo, tudi če bi vedel, da obstajajo, verjetno sam ne bi nekaj gledal. Čeprav mogoče je super content, ampak ni recimo mojega okusa. Tako da tudi, če bi bilo dobro promovirano, ali pa tudi, če je bilo dobro promovirano, za njega nikoli niso slišala, niti smo vedela. Zdaj se nekako propa narativ obrača, da je Anže sprejel vabilo v dvoboj, ampak jaz se točno spomnim, da je bilo to iz Anžetove strani sprovocirano. Jaz zdaj trenutno mislim, prvo kot prvo, zakaj sem hotel tvoj klic sprejeti, je zato, ker imam spoštovanje do ljudi, kateri hočejo neko resnico najdeti, hočejo povedati svoje mnenje in pa imajo svoje možgane, da dejansko lahko sprejmejo, kar hočejo. Zdaj, ali je to, kar jaz govorim, resnica, ali boš verjel nekomu drugemu, to jaz preprosto prepuščam tebi. Sam mislim pa, da vsak, ki ima malo časa in da dejansko je pogledal timeline, ker tudi vidim pol, da je Heidi je objavljala neke najine pogovore in smešno je to, ker tudi tam je pač tegan, kjer dan sem jaz to rekel. Je smeh, ker pač jaz sem tudi v svojem temu pogovoru omenil to, da je bil enkrat smo že hoteli skenslati event in da so oni hoteli odpovedati in da so v bistvu jokali nazaj, dej prosim, sprejmi nas, prosim, ne zanima nas denar, ne zanima nas to. Ampak, vse je cool, dobila sta tistih 15 minut slave, ki ste jo hotla. Če pa kdorkoli misli, da smo mi njih prosili, da bi se on tepil z Gregatom, jaz ne vem, če je Anže 15 kart prodal, a veš. Koliko je bilo kart prodanih? A veš, da res ne vem, ker na koncu nisem več spremljal. Mislim, da smo jih prodali ene 1000, 1500, nekdo mi je rekel 2000, ampak če jaz ne vem 100%, pol jaz nekaj ne bom poteril. No. Mislim, da je bilo vse skupaj 4000. Ok. Ampak dobro, imeli smo še zmeraj 2 meseca, pa takrat smo imeli smo še dosti časa in za promocijo, plus Planet TV se je hotel vmešati. Tudi imeli smo malo interesa iz drugih medijskih hiš, zdaj jaz ne bom teh medijskih hiš izpostavil, ker sem videl že pri Gregatu, kaj so vsi zmožni, tako da I know what I can do and what I can't. Ampak ja, bilo je interesa tudi od drugih firm, tako da takrat, ko bi se te še povezali, bi bilo to 100%. Bil je govor s Pop TV-em. Ok. A veš, in če recimo Pop TV trenutno, ali pa takrat so sovražili Gregata, zdaj ne vem točno v kakšnih stikih so, a se imajo radi ali se nimajo, ker v teh svetih res nikoli ne veš, kaj je res resnica, ne? Ja. Vem, da so se nekaj pogovarjali, vem, da so se pogovarjali za neke avtorske pravice in to naprej, ampak ne mislim govoriti preveč. Na koncu, kakor se jaz spomnim, Pop TV nekaj ni bil za, ali so pa hoteli ekskluzivo imeti, samo da imajo oni lahko ta content. Koliko bi lahko ena produkcijska hiša plačala za tako ekskluzivo? Koliko?
Jaz mislim, kako se oni v bistvu najlažje pogajajo, da namesto da ti dajo denar, ti dajo storitve, kar pomeni, da ti bodo dali nekaj njihovega, to pomeni promocija. Tako da mislim, da bi brez problema se dal par jurjev dobiti ven, ampak zadeva je ta, da ti ponavadi teh par jurjev raje zapakirajo v marketing zadevo. Zdaj pa, če vas zanima slučajno, kako se ta velik fight sploh naredi, ker meni ni bilo jasno, da ti sploh rezerviraš venue za ne vem koliko, 6, 7, 8 tisoč ljudi, ti rabiš res ogromen, velik enega vložka, denarja, organizacije in mene je zanimalo, kako sploh ti prideš do tega velikega fajta. Tako da dajmo to vprašati kar Uroša. Kje v tej zgodbi se pojavi Pero? Mislim, Pero je tam že od začetka. Pero je ti človek, kater je organizator in iz katerega vidika gledamo organizator. Vse skupaj se je preko Perota dogajalo, on je tisti, kater je že imel en event pred temu, to pomeni, greš na njegovo bazo, greš tudi seveda na bazo tega, kako je prvi event izgledal, izkušnje ima iz tega eventa, in pa on je tisti, kater bi pozval fajterje, on je tisti, kater je iskal fajterje, tudi VBO pa jaz sva se spoznala preko Perota. Tako da Pero je nekako glavna oseba, kater je bil za ta event, katera ideja je prišla iz njegove strani. Koliko vse skupaj sploh stane? Koliko stane vse skupaj, je odvisno, kako hočeš, da izgleda. Jaz lahko tak event naredim za 60 jurjev, pa je vse kul, pa noben, da ne bo, ne vem, pogrešil kaj, vse bo ok. Zdaj pa jaz lahko isti event naredim za 150 jurjev. Iz organizacijskega stališča, odvisen, kako hočeš. A ti hočeš imeti pol 8 koncertov vmes, ali ti hočeš imeti samo muziko, DJ-ja. A ti hočeš imeti live performance, a bi ti imel entertainment, real entertainment. A ti hočeš, da pol med fajti, da imaš 15 oči, ali hočeš, da jih imaš 85 oči. A ti hočeš, da takrat, ko fajter pride noter, imaš samo en plakat od zadaj, ali hočeš, da je cela scena iz ledic. In jaz sem v bistvu se tako pogovarjal. Fantje, zakaj se fokusirati na profit, na prvem uradnem eventu, zato ker tisti event, ki ga je Pero imel, kakorkoli je bilo dobro, je bilo pač malo po kavbojsk. Iskreno, kdorkoli je prišel na ta event, lahko potrdi to. Ta drug, jaz sem rekel, če vidimo, da smo toliko pa toliko kart prodali in toliko pa toliko sponzorjev dobili, jaz mislim, da je v najboljši interes vseh, ker ti lahko zaslužiš pol na trojki, štirki, petki, šestki. Zakaj fokusirati se na dvojki? Dvojko naredi toliko top, da bojo vsi hoteli priti nazaj, pa da se bojo in vsi influencerji in vsi ostali hoteli še boriti. Če narediš kmečko, folk ne bo hotel priti, ker smo se pogovarjali, imeli smo že 8 koncertov, sami tega še promovirali nismo. Kaj so bile 3 največje stvari, ki smo jih zamudili, ki jih nimamo priložnost videti? 8 koncertov. Kdo? Give me names. Kaj? Give me names, give me something. Ne morem ti dati namesov. Zato, ker smo imeli tudi tako ekskluzivo, ker potem je bilo tudi seveda, oni so hoteli vedeti točno, pred katerim fajter se bo in tako naprej. Zato, ker bili so zelo dobri. Rekel bom tako, določeni pevci, ki bi bili tam, bi verjetno lahko sami nafilali tisto Halo Tivoli. Ampak mi smo hoteli, vidiš, zdaj spet tukaj marketing, Jaz moram počakati s temu do zadnjega trenutka. Jaz ne moram to hajpati na začetku. Primer, zdaj nisem to rekel, tako da prosim, zdaj crucify immediately. Primer, če daš Luka Basija, ne moreš ti Luka Basijo dati, fantje, tukaj je koncert Luka Basija, Siddharte, to, a ja, pa by the way, še fight bo bil zraven. To ne moreš tako zapakirati. Tako da mi smo hoteli pol povedati, ne vem, ta pride, pa ta pride, potem pa počakati 2 tedna, pa še ta pride in tako naprej. Tako da ne, tega ne moremo. Če govorijo o narekovajih, če bi se vprašali Siddharto, a bi bili oni za ali ne? Vsi so za. Vprašanje je, za koliko denarja. Okay. No, na tej točki pa mene zanimala še ena juicy stvar in predvsem, kdo in pa koliko denarja so zgubili v tem eventu, ki se nikoli ni zgodil.
Vprašal sem ga, kdo je izgubil denar, koliko so ga izgubili. Vsa ta juicy vprašanja, vem, nisem mi treba zahvaljevati, ker vem, da so odlična vprašanja, bo zdaj Uroš na nja tudi odgovoril, tako da gremo. Na tem eventu, ki se ni zgodil, na koncu dneva, a je šel kdo v minus? Ja. Kdo pa za koliko? ZBO pa ne bom pač povedal koliko, ker tudi bil je pogovor med mano in njemu. Marko je zelo v redu človek in lahko ti tudi on sam pove točno, kaj smo pol drugi hotel naredili, ker to ni zdaj nek scenarij, kjer jaz pol neko promocijo hočem metati ven, kakršnokoli. Oni so izgubo naredili 100%. Moraš vedeti, da od tega, da moraš takoj vnaprej plačati tiste, kateri bojo poskrbeli za varnostnike, tisti, kateri bojo organizirali vse skupaj. A ste danes kaj lepo gledate, zdaj kako skačete? Ne, vse je v redu, vse je kul, pač vse je v redu, razume. Še pred parimi dnevi so se pogovarjala, sva zelo dobra prijatelja, vse je kul, vse smo popravili. Vmes je bilo govora, da se zna zgodi, da bi vi rabili zamenjavo za Heidi pa za Peter, da bi to zmanifestirali. Kdo je bila ta zamenjava? Bili so eni iz Exatlona, pa bili so eni iz... Franko? Kjer? Franko Bajc? Ne. Okay. Kakor se jaz spomnim, on ni bil v pogovoru. Bili so eni, ampak tudi, mislim, nočem, če bojo kdaj delali, da bojo delali brez mene, ampak če bojo kdaj delali trojko, nočem releasati pač folka in pa kdo je dejansko pogumen, da bi dejansko stopil v ring. No. Če bi šel lahko nazaj, kaj bi naredil drugače? Verjetno ne bi sprejel sploh že to. Okay. Veš kaj je? Velika razlika je med samo promocijo in pa nečemu, kjer ti dobiš en šamar v faco. Mislim, da sem to grdo povedal, ampak kjer dobiš udarce v glavo. Okay. Vsi so lahko pogumni, dokler ne stopijo v ring. Fant je iskal pozornost, takrat je ni dobil od nobenega drugega, se je spravil na Gregata in potem smo mi naivno mislili, da bomo dali njemu priložnost, da pokažemo, kako se spelje event, pokažemo, kako vse skupaj poteka in pa pol iščemo nekega drugega nasprotnika, malo bolj vrednega, verjetno iz kere druge države in tako naprej. In potem bi s temu pač zrastali, naredili nek večji event, malo bolj top vse skupaj. Pa bi dejansko se dal zaslužiti od tega eventa, če bi bil speljan, bi se pogovarjala za... Če bi se dal, absolutno. Vse se da. Odvisno, koliko zabiješ na vse skupaj, ampak ti lahko na takem eventu verjetno dobiš 10, 20, 30, 40 jurjev. No, zdaj se počasi bližamo koncu tega fajnega intervjuja. Prišla bo tudi točka, ko je naš računalnik crknil in slike ne bo, tako da boste mogli samo audio poslušati. Jaz se iskreno opravičujem. Obljubam vam tudi, da je bil to verjetno zadnji Zoom intervju, ampak če sem hotel njega intervjuvati, smo pač mogli prek Zooma. Tako da dajte sam audio poslušati, jaz se iskreno opravičujem, ampak glejte, še zmeraj poslušajte, boste dobili veliko dobrih informacij. Je Grega kadarkoli, da bi ti vedel, koliko si sledilcev na Instagramu? Da bi jaz kaj vedel, ne, zato ker, v biznisu se nekaj naučiš, določene stvari nočeš vprašati, določene stvari se ne pogovarjaš, zato ga nikoli nisem vprašal, niti ga ne nameravam vprašati, nisem ga nikoli videl, da bi jih kupoval. Vem pa to, da pač folk si jih kupuje, ne pomagajo ti nič, tako da jaz ne vem, zakaj to folk dela. Naj Grega sam pove, a jih je on kupil, a jih je kdo drug kupil, a so na Gregatovem profilu fake sledilci, jaz bi rekel ja. Kdo jih je kupil, zakaj jih je kupil, iskreno imam večje probleme v življenju, kot te indice, ki se za 4 evre kupujejo, ne vem, koliko se to stane, ampak... Ali je kakšna možnost, da je Grega šel iz danes na jutri v Ameriko, zaradi tega, ker ne bi ga v Sloveniji kazensko-policijsko preganjalo? Nažalost, tukaj pa imaš
ful resnice, ja, Grega je bil, ne zdaj pa, se ima kakšno kazensko, ne, dej neki, no. Jaz ti bom tako povedal. Kar gono. To bi pa mogel malo podaljšati, joj, ok. Ne. Glede na to, da kako je vse skupaj zasnovan, veš, jaz tudi kar nekaj hejta zdaj dobivam, ker sem dobil malo pozornosti glede mojega mentorship programa in zdaj se je folk tukaj pač sezu na to, da bi mi radi neki pod noge metal. Jaz pa tudi lahko vsakega tožim, no. Tako da ne, to daleč od tega, Grega je več kot dobrodošel v Sloveniji. Je pa smešno to, da tudi vsi te, ki ga hejtajo, so veliki podporniki, fani, gledajo ga skozi in mislim, da smo dobili eno pošto. Ta pošta je bila pa tudi v bistvu samo to, pač lep pozdrav, radi te imamo, pa evo, glih to, da ti pošto pošljam. Zdaj prav žal mi je, da nisem šel malo dal. Mogu videti malo dal. In še za sam konec, ne bi bil Ian, če ne bi jaz mečkan vohlov preveč. Vprašal sem Uroša, če je samski, če je mogoče v zvezi. Vse te juicy informacije sem prihranil seveda za na konec, tako da dajva si še to pogledati. Si samski? Ali sem samski? Ne. Je to nova ljubezen ali je že stara? Je stara? Ja. Cool. In smo prišli do konca še enega dolgega jezika. Kako se ti je zdel tale intervju? Meni se je zdel majčkeno drugačen, res še enkrat Uroš. Najlepša hvala, da si se odzval na moj povabilo. Vem, da se ti ne bi bilo treba, vem, da dobiš en kup enih povabil, enih ponudb, tako da res hvala, da si vzel ta čas. Ja, Uroš je bil dejansko v Dubaju, ko sva se midva slišala, je on meni rekel, zdaj grem na južno, hiter povej. Tako da na koncu je ta intervju vsega skupaj trajal 1 uro, tako da res Uroš, hvala, da si vzel čas. In pa ti, hvala, da si pogledal tale video, če ti bo všeč, ga ne pozabi lajkati, ne pozabi prečekati moj Instagram in se vidva drug mesec v naslednjem dolgem jeziku. Lepo se majte in čau, čau.